5. februarja je šolski center Rudolfa Maistra obiskal predsednik Republike Slovenije dr. Danilo Türk. Razširjenemu evropskemu oddelku je predstavil delovanje OZN. Pozdravili so ga župan občine Kamnik Anton Tone Smolnikar, ravnateljica ekonomske šole Tatjana Novak, v šolski avli ga je nagovorila ravnateljica gimnazije in ekonomske gimnazije Veronika Matjašič-Kališnik. Dijaki glasbeniki, znani kot Exclamation Mark, so predsednika pozdravili s pesmijo Twist and Shout legendarnih rockerjev The Beatles. Pesem ni bila naključno izbrana, predsednik je namreč v pozdravnem govoru izpostavil svojo mladostno navdušenost nad uporniškimi bitli. Drage dijakinje, dijaki, gimnazija v Kamniku, ekonomska gimnazija, dragi profesori, profesorica, dragi ravnateljici, ta glasba je v tistem času nekako zaznamovala na celo generacijo. Mi smo si takrat nosili dolge lase in smo se počutili, da smo revolucionarni in drugačni. In na nek način smo to tudi bili v tistem času. Pozdrav dijakom je sklenil z mislimi usmerjenimi v prihodnost. Ne, tako da, kolikor je že to bilo zabavno na samem začetku, jaz ne morem enega taja govora končati, ne da bi vam priporočil skrben in dober študij, resno sodelovanje s profesoricami in profesori, veliko zanimanje za izobraževanje v prihodnje, svet vas čaka in čaka vas kompliciran svet. Še enkrat bi rekel to, ne, da mi je zelo všeč, kako ste pokazali svojo glasbeno kreativnost in prepričan sem, da enako kreativnost kažete tudi na vseh drugih področjih, kjer delate in da se ob tem imate tudi fajn, kar je najbolj važno v vaših letih. Hvala lepa. Dijaki 3. letnika Evropskega oddelka so pod mentorskim vodstvom profesorice fizike Suzane Prehavec predsedniku predstavili tako imenovani verižni eksperiment. Dijaki so bili nad predsednikom navdušeni in so se z njim po uradnem delu sproščeno pogovarjali.